Bog vas blagoslovi. Rad bi še nekaj povedal o svetem pismu, kaj natanko in kaj natanko je pisano v preroku dr. Urjo, da se bo ta lažje pogledali, pa tudi lažje potem dojemali, ker da boste spoznali cel kontekst pomembnosti zadeve. Torej, zdravim sebe, imam tukaj računalnik in Malahija 3, gospodo poslanec. Ne? Že v začetku piše, glejte, pošiljam vam glasnika, ne? Ki bo stopil v svetišče. Zdaj bi pa rad šel zaradi dolžine videa, da ne bo predolg, ne? Se kar nazaj to piše o celemu Malahiju, kako se izpolnjuje, kaj bo delal. Lahko celo povem, da se je Malahija 3 v tem delu, zdaj, ko delamo ta video, tretji video, osebno izpolni na proroku dr. Urju in meni, ampak ne trdim, da sem edini. Torej, da je on kakor topilče ogen, kakor rup pravca, sedel bo kakor čistilec srebra in očistil bo Levijeve sinove. Danes lahko povem, da sem eden izmed Levijevi sinov, mogoče bom pa v katerem drugemu videu povedal, kako se to zgodilo, ker danes niti to ni pomembno, ne? In zakaj nam je Bog to pokazal. Osredotočil bi se na zadnji del, Mojzes in Elija. Spominjajte se postave mojega služabnika Mojzesa, ki sem mu na Hebronu zapovedal zakone in odloke za ves Izrael. Glejte, pošiljam vam Elija, preroka, preden pride gospodov dan veliki in strašni. Obrnil bo srce očetom k sinovom in srce sinov k očetom. To je pa zdaj zelo pomembno zadnji del stavka. Zaradi tega snimam zdaj ta video. Da ne pridem in ne udarim dežele z prekletstvom. Zdaj pa rad videl, da me zelo dobro poslušate, da boste razumeli. Poglejte, Matej je bil poslan v Indijo. Indico, ko je šel oznanjati Jezusa Kristusa. Indici so ga na gori, ki je točno znana po zapisih, ubili. In zato je bila Indija udarjena z prekletstvom in imajo hinduizem in 10 tisoče ali koliko bogov. Oni so bili udarjeni z prekletstvom. In kamorkoli prerok Jezusov dr. Ur ne bo stopil, tista dežela bo udarjena z prekletstvom. In to je zelo pomembna zadeva, da si jo mi vsi, da jo razumemo. In zakaj je zelo pomembno? Da se srce ljudi odprejo za sporočilo, ki ga prerok prinaša, kesanja in svetosti. Bog vas blagoslavi.